je bila prvotna ideja, da bo v temu videu naslov planiranje, oziroma, če sem bolj konkretna, sem si zadala, da bo besedna zveza, naslov besedna zveza strateško planiranje. Pa se mi je nekako zdelo, da je to preveč biznis, bom rekla preveč biznis besedna zveza, oziroma da preveč opisuje eno tako klasično biznis šolsko terminologijo. Tako da sem v bistvu potem večkrat bolj konkretno razmislila, sem rekla, ok, pa kaj pravzaprav mi tukaj je prva stvar, ki jo moramo narediti, ko se lotimo tega, da želimo uporabljati spletna orodja v našem biznisu in če seveda želimo pri tem biti uspešni. Zdaj, lahko to uspeh meriš v tem smislu, da si uspešen, da pridobivaš s spletnimi orodji dejansko stranke, da ne delaš zdaj samo nekaj tam na spletu, pa zgubljaš ure pa čas, ampak da dejansko je tisto, kar si želiš narediti, torej, da pritegneš nove stranke, da pritegneš take stranke, ki so ustrezne tebi, ki ustrezajo tebi, ali pa, oziroma in pa, uspeh je lahko tudi v bistvu, da dosežeš več časa, da optimiziraš svoj čas in tako naprej. Skratka, eno ali drugo, več strank oziroma prve stranke ali več časa oziroma celo oboje. Skratka, ko sem razmišljala, kaj je tisto, kaj pravzaprav je temelj tega, kar moramo narediti na začetku, sem prišla do tega, da sem rekla, ok, to je pravzaprav vizioniranje, oziroma tudi vizioniranje, moram priznati, ni glih najbrž čisto prava slovenska beseda, ampak se mi je zdelo tako, v bistvu gradimo na začetku neko vizijo, ki je usklajena z nami. Skratka, zdaj spletni biznis oziroma uporaba orodij v, rekla, namene tega, da gradimo biznis, jaz sem temu rekla v tej video seriji kar lepo spletni biznis. Skratka, spletni biznis je biznis kot vsak, pa vendar ima nekaj posebnosti, o katerih je treba vnaprej razmisliti, če želimo torej doseči ta uspeh, v smislu doseči več strank ali več časa ali celo obojega. Hkrati si pa seveda, bom rekla, želimo delati posel, ki je všeč nam. To se pravi, predvidevam, da ko si šel v nek svoj posel, oziroma ko že razmišljaš o tem, da boš delal na tak način, delaš to zato, da bo všečno tebi, da bo pisano na tebi na kožo. In mimogrede še namig tukaj zraven, s tem, ko so stvari pisane nam na kožo, ko ustvarimo produkte, ki so nam res, bom rekla, pisani na kožo, ko ustvarimo tak način, take sisteme in tak proces, da je usklajen z nami, potem je tudi prodaja dosti lažja in dosti boljša posledično. Skratka, spletni svet nudi obilico formatov, obilico načinov izvedbe in tisto, kar je pravzaprav temelj, je to, da moramo izbirati oziroma izbrati take formate, narediti take sisteme, vzpostaviti take procese, ki ustrezajo nam, torej nam kot izvajalcem, torej tebi, in pa hkrati tudi našim strankam oziroma v tem primeru tvojim strankam.